V tem videu bi z vami delila najine znanje in izkušnje, kako vzgojiti že skoraj pozabljeno stročnico, in to je bob. To je res zelo zgodnja spomladanska vrtnina, ki jo pa na tržnicah ali pa v trgovinah zelo težko najdemo, zato še toliko bolj ceniva, ker zraste na najinem vrtu. Bob sejemo direktno na gredo, možno je pa tudi vzgoja iz sadik. Čas setve pri bobu je zelo zgodn. V bistvu je to naša prva direktna setev na vrtu. Takoj, ko se tla odmrznejo, res takoj, to je že v februarju, najkasneje pa začetek marca. Sadimo ga največ v 2 vrsti, ker drugače se senči in je težko nabirati sredinske vrste, če so 3 ali 4. In sedilna med vrstami je 50 do 60 cm razmaka, v vrsti pa 10 do 15 cm. Tule na moji levi je primer, kako sem želel bolj skupaj in na gosto posaditi bob, ampak je zrastel samo v višino in plodovi so bili zaradi tega manjši in težje je tudi bilo nabirati. Zalivati boba sploh ni potrebno pri setvi, ker zgodaj spomladi so tla dovolj vlažna. Isti dan, ko sejemo bob, nekaj semen še posadimo v sadilne celice, v kar velike sadilne celice, in te pustimo kar na sami gredi, tako da vzporedno rastejo. Te sadice nam bojo prišle prav, da bomo zapolnili kakšna prosta mesta, če katero seme na gredi ne bo uspešno kalilo. Še isti dan, ko posejemo semena, celotno gredo pokrijemo z vrtno kopreno. Sadice, ki so zrastle v lončkih, na prosta mesta presadimo nekje konec marca, ko zapolnimo kakšno vrzel, ki je nastala. Ves ta čas je še vedno gor koprena, ki pa jo odstranimo nekje v začetku aprila. V tem času smo spodbudili hitrejšo rast pod kopreno same rastline. Takoj, ko damo kopreno stran, je tudi že čas, da razmišljamo o opori za bob, kajti je visoka rastlina in kakšen veter jo lahko hitro položi na tla. O opori za bob smo že naredili eno posebej video epizodo in si pogledajte tam, kako se postavi. Bob ima enega specifičnega škodljivca, ki ga skoraj ne moremo izpustiti. To so uši. Zelo hitro je bob ušil, celo rek obstaja, ušil ko bob. Pojavijo se takrat, ko imamo nekvalitetno seme, niso pravilno in dovolj bogato pripravljena tla, ter pa ko smo prepozni setvi. Bob moramo res zgodaj posaditi, da hitro naredi svojo rast, predno uši so sploh aktivne. Po koledarju vrtnarskem bob negujemo na dan za cvet, da imamo čim več cvetnih nastavkov. Če pa želimo večja semena, večja zrna, pa ga negujemo na dan za plod. Zalivanje tekom sezone ni potrebno, rastlina je že pred kakšnim pojavom suše dovolj ukoreninjena, edino kakšna poletna zastirka mu pa vedno pride prav. Pridelki so pa zelo zgodnji. V bistvu to je prva stročnica, ki jo lahko uživamo recimo kot stročjo v konec maja. Tudi v juniju so še pridelki in pa seveda traja sezona vse do začetka julija. Kasnejših setev pri bobu res ne priporočam, suša je pri njemu problem in takoj zatem so posledica uši, kot je tudi že povedal Robi. Lahko ga sejemo jeseni, konec oktobra, in imamo potem v pomladi pridelek 14 dni prej. Ko oberemo vse pridelke, ta visoka stebla najlažje pospravimo tako, da jih odrežemo iz grede, zmeljemo z vrtno kosilnico in damo na kompostni kup. Na tem mestu pa lahko potem sadimo vse jesensko-zimsko zelenjavo, recimo cvetačo, brokoli, motovilec, tudi kak radič, endivijo. Če pustimo, da seme na bobu res dozori in ga potem tudi posušimo, si tako sami vzgojimo seme za nadaljnjo setev. Ampak to le v primeru, da smo gojili eno sorto. Če gojimo več sort, se nam te med sabo lahko skrižajo in potem izgubimo lastnost posamezne sorte. Najbolj razširjeni sta sorti ratio in agoldance, seveda pa obstaja še kar nekaj domačih sort boba. Pri bobu lahko uživamo več delov in tudi različno v sezoni. Najhitreje lahko začnemo z vršički, z listi, ki jih dodajamo salatam ali pa sendvičem. Potem je tu stročji bob,
odličen za kuhanje kakšnih boran. Mlada zrna boba, odlična delikatesa kot surova, in pa seveda zrela, odrasla semena, ki potem pridejo predvsem prav za ozimnico. To je v bistvu tisti pridelek boba, ki ga predvsem poznajo naše babice in dedki, ki so pri njih bili ena osnova zimske prehrane. Pri nabiranju stročjega boba vedno pazimo, da ne ranimo rastline preveč. Zato jaz najlažje tako nabiram, da kar strok odščipnem od rastline in na tak način rastlina lepo raste naprej. Pri odrasli rastlini, kjer nabiramo pa zrela zrna, pa to ni tako važno in trgamo celo. Jaz imam najrajši stročji bob, zato ker je najhitrejši pridelek in pa ima hkrati že dovolj mase, da lahko z njega naredim samostojen obrok. Tjaša naredi super boranjo. In spomladi pa še tudi tele mlada zrna boba, ki so res odlična delikatesa, ko še druge zelenjave ni, tako da super pridelki. Dajte v komentarjih napisati vaše trike pri vzgoji boba, delite ta video s svojimi prijatelji. Seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju.